Res je, da so dan danes težki časi, vendar take čase smo že tudi dali skozi. Jaz bi vam seveda z tega mesta čestital, da vztrajate v obrtništvu in podjetništvu in verjamem, da bodo tudi bodoče. Kajti obrtništvo in podjetništvo ni samo določena dejavnost, ampak je to tudi način življenja in verjamem, da se z mano strinjate. Res pa je, da je država tista, ki mora poskrbeti za ustrezno gospodarsko okolje. Mislim, da se strinjamo, da gospodarsko okolje in okoliščine, v katerih smo, niso najbolj, bom rekel, primerne oziroma o podjetništvu prijazne. Vendar verjamemo, da se bodo tudi te razmere izboljšale. Res pa je, da smo v, bom rekel, v teh 20 letih uspeli to državo in to je moja prva teza, zbirokratizirati do maksimuma in pa druga teza, lokalne skupnosti kot takšne imajo žal premalo pristojnosti na področju samih gospodarskih aktivnosti. Imamo, bom rekel, samo mehanizem komunalnega prispevka, ki smo ga v Šentjurju s pričetkom mojega mandata tudi znižali, ravno v smislu tega, da zaženemo gospodarstvo in malo podjetništvo. Seveda je država relativno hitro posegla z zakonom o kmetijskih zemljiščih, ker so dejansko ta davek lepo enostavno zvišali in pa seveda na področju prostora, kjer imamo pa tudi žal zelo, zelo omejene pristojnosti. Moja teza je in moja želja je in zavzemam se za to, da bi lokalna skupnost imela več pristojnosti na tem področju, tudi bom rekel na področju samih davščin, kajti treba se zavedati in premalo politikov na vseh ravneh se zaveda, da se državni občinski proračuni financirajo iz davkov in prispevkov, ki jih plačuje gospodarstvo. Jaz osebno se tega zelo dobro zavedam in zato tudi pravim in trdim, da za obrtno zbornico vsaj v tem obdobju mislim, da dobro sodelujemo in tudi sam se zelo zanimam za dejavnosti, ki se dogajajo v našem okolju. Kajti ne samo, da ste tu na tem okolju oziroma v tem te lokalni skupnosti prisotni, vi ste poleg vsega tudi delodajalci. In seveda vsaki lokalni skupnosti je normalno, da je njen interes čim večji, da ima čim več zaposlenih ljudi, kajti to dviguje tudi kupno moč posameznega okolja in pa seveda splošno zadovoljstvo in blaginjo na posameznem okolju. Govorim konkretno o lokalni skupnosti oziroma o občini. Kriza, Slavica sem že predolgo, kriza, ki je na nek način nastopila, je tudi v bistvu lahko priložnost, ne samo težava. Videli smo, da so posamezni veliki gospodarski subjekti v državi praktično propadli, tako na področju gradbeništva, kako tudi na področju ostalih panog. In zato še eno tezo, ki bom navrgel, ta država, in je mogoče še prej tudi predsednik omenil, ta država ima premalo posluha za malo gospodarstvo. To je dejstvo. To spoznavamo vsak dan. Kaj nam dan danes ostanejo? Recimo konkretni primer v tem okolju je podjetje Alpos. Praktično je v stečajnem postopku. Kaj to pomeni za vse nas, vsi dobro vemo. To je za sabo potegnilo tudi ogromno, bom rekel, problemov, ki jih imate verjetno tudi vi. Vsaj nekaj med vami poznam, ki ste s tem subjektom poslovali. In zdaj se treba seveda znajti. Dejstvo je, da je malo podjetje dosti bolj fleksibilno in pa dosti bolj ranljivo. Vendar, če bi država imela malo več posluha na področju, konkretno, zdaj se soočate s problemom gotovinskega plačevanja, kar je po mojem mnenju nonsens in pa praktično reševanje bank, takrat ne bomo s tem popolnoma nič nadil. Ena država ima to v Evropi, to je Italija. In pa nekatere še imajo, mislim, da malce više te meje postavljene. Tako da, drugi del zgodbe je pa seveda plačilna nedisciplina, kar pa je seveda povzroča tudi ogromno težav. In pa seveda je bančni krči. Jaz se bojim, da če ne bomo v tem momentu relativno hitro reagirali na posameznih področjih, da lahko zelo, zelo grmimo. Navzdol seveda, ne. In pa mogoče še ena stvar, bral sem pred nekaj dnevi napovedi makroekonomske napovedi OECD-a, ki nam napovedujejo 0,2% gospodarsko rast, kar praktično pomeni stagnacijo, ki je zelo blizu tudi recesiji. In seveda potrebno bo strniti moči, tako je že bilo danes omenjeno, danes bomo končno dobili, ali pa vsaj upam, da bomo dobili vlado, kakršnokoli že bo, vlada bo, mora odreagirati, da se postavimo enkrat na noge, ker tudi za krizo smo v veliki miri, po mojem prepričanju, krivi tudi sami. Nekaj je seveda Evropa, nekaj je vse splošni trend, nekaj pa smo tudi sami, bom rekel, postorili za to, da smo se znašli v takšnih situacij, v kateri smo. Skratka, ne bom več dogovezil, imam še marsikaj zapovedati, pa bom mogoče v kakih drugih priložnosti. Jaz se vam seveda tudi vsem skupaj zahvaljujem za vašo aktivnost.